Lep pozdrav. Danes bomo govorili o Lukovem evangeliju, 19. poglavje, ko nas Jezus uspodbuja, da naj talente, ki jih imamo, najprej seveda odkrijemo, potem pa jih tudi uporabljamo. Malo za svoje veselje, nekaj pa tudi v korist drugim. Pa bomo, predno prisluhnemo najprej odlomku, še zmolili 10 korožnega venca za Klaro, za njeno nadaljne okrevanje in seveda za vse bolne, za vse tiste, ki jih tudi sami poznamo, še posebej pa za vse, ki morda čakajo tudi na kakšno operacijo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvarjene s peklenskega ognja, in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pa prisluhnimo najprej odlomku iz Lukovega evangelija, 19. poglavje. V Jerihi je Jezus pripovedoval priliko, ker je bil blizu Jeruzalema in se ljudje mislili, da se bo Božje kraljestvo takoj razodelo. Neki človek plemenitega rodu je šel daljno deželo, da bi zase pridobil kraljevsko oblast in se vrnil. Poklical je pa svojih 10 služabnikov in jim dal 10 min, zlatnikov, ter jim rekel: trgujte, dokler ne pride. Njegovi podaniki pa so ga sovražili in so poslali za njim poslance.
Ti naj bi sporočili, nočemo, da bi ta zavladal nad nami. Zgodilo pa se je, da je dobil kraljevo oblast in se vrnil. Veljel je poklicati tiste služabnike, katerim je bil dal denar, da bi zvedel, koliko so pritržili. Prišel je prvi in je rekel, gospod, tvoj zlatnik jih je pridobil 10. Prav, dobri in zvesti služabnik, mu je rekel, ker si bil v malem zvest, imaj oblast nad 10 mesti. In prišel je drugi ter rekel, tvoj zlatnik, gospod, jih je pridobil 5. Rekel je tudi temu, tudi ti bodi nad 5 mesti. Zopet drugi je prišel in rekel, glej, gospod, tu je tvoj zlatnik, ki sem ga imel shranjenega v prtiču, bal sem se te namreč, ker si strog človek, dvigaš, če se nisi vložil in žanješ, če se nisi vsejal. Iz tvojih ust te sodim. Malopridni služabnik, mu reče, vedel si, da sem strog človek, ki dvigam, česar nisem vložil, in žanim, česar nisem sejal. Zakaj torej nisi dal mojega denarja v menjalnico in bi ga jaz po vrnitvi izterjal z obrestmi? In rekel je zraven stoječim, vzemite mu zlatnik in ga dajte tistemu, ki jih ima 10. In rekli so mu, gospod, ima jih že 10. Povem vam, vsakemu, kdo ima, se bo dalo. Tistemu, ki nima, pa se bo vzelo še to, kar ima. Tiste moje sovražnike, ki niso hoteli, da bi bil jaz nad njimi kralj, pa pripeljite sem, kajte jih opričo meni posegajte. Po teh besedah je šel Jezus dalje na poti v Jeruzalem. To je Božja beseda. Bogu hvala. Najprej razjasnim par stvari, da bomo vedeli pravzaprav, o čem govorimo. Torej, Jezus govori o 2 različnih skupinah ljudi. Prvi so služabniki. Ti so ga imeli radi, ti so bili za njega pripravljeni več ali manj narediti res vse in tem je zaupal svoje bogatstvo. Potem pa so bili še njegovi podaniki in tega pa niso marali. No, s tem je potem pa problem. No in če začnem pravzaprav že s tem. Glejte, tudi mi smo pred Jezusom v eni preprosti odločitvi. Ali smo njegovi podaniki in si rečemo, ti nas prstiskaš, ti nam hočeš se pobrati, ti nam težiš, ti nam prepoveduješ, ne rabimo te. Ja, potem seveda je tudi naša želja samo, da bi se Jezusa znebil, ne? Da nam ne bi potem trkal nekaj na vest, a ne? In nekaj od nas hotel in nekaj od nas vzel in tako naprej. In nam nekaj prepovedoval ali pa si rečemo, ja, če sem pa Jezusov služabnik, pa z njim skušam delati dobre stvari, se pravi ga posnemati, delati dobre stvari, pomagati, svoje talente uporabljati, ne samo zase in za svojo korist, ampak tudi za druge. Potem pridemo čisto drugačno držo do Jezusa. Ne, tam nam Jezus ni več na poto, ampak nam je na nek način v bistvu sodelavec, ker delamo podobne stvari, se trudimo za podobne kvalitete. Ne. Druga drža. Se pravi, dobro, če se postavimo potem v to držo, da želimo biti njegovi sodelavci, njegovi na nek način služabniki, ga posnemati, ga oponašati, potem nam naroča samo trgujte, dokler ne pridem. A ni to zanimivo? Sploh nam ni rekel, kako naj trgujemo, kako naj uporabljamo talente, katere talente ne uporabljamo, kako naj z njimi delamo. On samo pravi, lejte, maste polno svobodo, maste vzemte si širino, bodte iznajdljivi. Sploh nas ne omejuje. Kateri talent bom jaz vzel, da ga razvijem? Je čist moja stvar. Recimo, evo, samo primer bom dal. Recimo, men imam rad jezike. Tako so mi ljubi. Mi ni, relativno hitro se jih zapomnim. Bolj kot, da bi se jih učil po logiki, se jih učim po melodiji. Tako kot recimo pesmico, slišam, enostavno slišam, tako bi moral biti prav. Ne? In tako sem se začel pred leti učiti italijanščino. Učil sem se jo kar iz knjig, ker pač nisem v te možnosti, da bi kaj v Italijo šel. Najdel sem eno tako solidno knjigo in sem se pač začel učiti. Vsak večer sem prebral nekaj besed, prebral pač to lekcijo in mi je kar
bom rekel, nekakr dobro šlo, vsaj imel sem ta občutek. No, ko se je pozneje, evo, začel sem s tem talentom. Potem se je pozneje ponudila priložnost, da bi lahko med počitnicami delal v Italiji kot prostovoljc. In so si rekel, wow, se pravi, jaz bi se malo naučil, pa grem pač nekaj dobrega narediti. In sem se prijavil, sem rekel, ajde, grem kot prostovoljc v Italijo. Šel sem v Torino, v eno hišo, kjer so skrbeli za duševno in telesno prizadete. Jaz pridem. Ja, seveda Italijani tako pa tako drugega tujega jezika niso znali kot italijanščino in tako sem se začel učiti. Najprej sem imel prvo leto še slovar v žepu, če nisem kaj znal, sem slovar vzel v roke, malo polistal in prebral in tako smo se nekako lušno sporazumeli. Se pravi, glede na ta talent, bi rekel, začel sem ga doma, sem spoznal potem eno drugo deželo, spoznal sem druge ljudi. Potem sem pa še začel se učiti, ker tam smo skrbeli za te ljudi tudi iz medicinskega vidika. Sem se marsikaj naučil, kako skrbeti za bolne, kako skrbeti za ljudi, ki ne morejo hoditi, kako jih prijeti, da si jaz ne bom zmaknil hrbta, kako pač jih nahraniti in tako naprej. Se pravi, ta talent, en talent, bi rekel, ki sem ga nekako začel, ki sem ga želel razviti, je potegnil za seboj kar nekaj drugih področij, kjer sem tudi potem počasi, bom rekel, nadgradil svoje znanje, ki ga prej enostavno nisem imel. Evo, to je recimo eno tak primerov, kako je recimo ta širina, Bog nam pušča širino v polnosti in tukaj smo res lahko iznajdljivi in evo, nekdo pa začel z računalnikom, pa je morda recimo, lejte, se zgodi, snemal na fotoaparat, imel s seboj kartico spominsko, potem pa pač pozab spominsko kartico, vzame, ima pa seboj v žepu telefon in seveda se mora potem v hipu znajdati, kaj pa zdaj, kako, a bom zdaj lahko telefon uporabil namest, bi rekel, namest fotoaparata s kartico. In, pa res lahko, ajde, dajmo tako. In tako se naše znanje seveda nadgrajuje. Ko nekaj s svojim talentom počnemo, se vedno potegne še kakšno novo znanje zraven. To so tako preproste stvari. Če pa svoj talent še širimo naprej, se pravi, da ga želimo naučiti še koga, pa pridobimo še dodatne, bom rekel, kvalitete. Jaz se spomnim, recimo, ker pa znam kuhati, če jaz ne bi poučeval kuhanja, ne bi nikoli v življenju spoznal toliko novih jedi. Ker se potem tečajniki pridejo pa rečejo, joj, tole ne znam skuhati, a bi lahko tole naredil. In jaz recimo včasih rečem, kaj še to za ena jed? Prvič slišim za njo. In seveda potem tudi sam pogledam na internetu, ker tudi jaz ne vem vsega. In se naučim in potem lahko učim druge naprej. Se pravi, delati s talenti. In tretja stvar, ki jo Jezus tukaj pa nas pa vendarle malo upozarja, pa pravi ne, na tistega človeka, ki je prišel in ta zlatnik, ki ga je, edini zlatnik, ki ga je imel, je zavil v robec. Pomeni, Jezus nas tukaj opozarja samo preproste stvari. Dejte se varovati stvari, ki vam preprečujejo, da bi trgovali s talenti. In to so lenoba, strah in egoizem. Lenoba, ki se nam pač ne da talenta razvijati, strah, joj, kaj pa če mi ne rata? Ja, pač ti pač kdaj ne bo ratal. Sej tudi meni ni, ampak in tudi mnogim drugim ne. Ampak ker delaš, ti bo tudi ratalo. In seveda egoizem, ne ta talent želim samo zase. Teh tri stvari se varujemo in uporabljamo svoje talente in naj bomo res blagoslov za druge. Gospod z vami in s tvojim duhom. Blagoslov je vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. Srce mi poje pesem, prepiva melodijo. To pesem je o miru, o sreči in veselju. Srce mi poje pesem, prepiva melodijo. To pesem je o miru, o sreči.